Čebele so bile od nekdaj cenjene pri ljudeh. Imele so posebno mesto. Po legendah naj bi celo izvirale iz raja kot mali božji pomočniki. Preprostemu ljudstvu so veliko pomenile, ne le zaradi medu in voska, pač pa tudi zaradi marljivosti. Tako jih najdemo v različnih simbolih od starega veka naprej. Od teh drobnih bitjec je odvisen naš obstoj. Tega se je zavedal tudi Brezničan, ki je s svojim odličnim razumevanjem in poznavanjem čebel iz skromne kajže osvojil Dunajski dvor in ves svet. Pisalo se je leto 1734, ko se je 20. maja Luciji in Matiju Janši rodil sin Anton. Bil je tretji od devetih otrok v družini. Čebelarstvo mu je bilo položeno v zibko, saj je že njegov oče imel prostoren čebelnjak z več kot 100 panji. Pri nas v vseh pod stolom, v starah cajtah, kmetija ni bila kmetija, če ni bilo čebelnaka. In tako je tudi kuharjev Tone, kukar so po domač rekli Antonu Janši, zrasel s čebelam. Še bolj podroben se je pa z njim seznanil enega poletja, ko je pri delu poškodoval roko. In takrat je na mamino skrb, kaj bo z otrokom, oče čisto mirno odgovoril, da če fant ni za napole pa za osno, bo pa čebele pasu. In tako je Anton tisto poletje preživel pri čebelah in se bolj podrobno seznanil z njihovim življenjem. Kasneje, ko je družina rasla in je hiša postajala vse bolj tesna, je pri čebelah tudi spal. Od čebel bi pa skoraj tudi umrl. Odločil se je namreč, da bo en pan, ki je začel rojiti v grebu kar sam. Pa so ga dodobra popikale in ko se je po dveh dneh in dveh nočeh prebudil in mu je oče veselo rekel, da bi ga skoraj zgubili, je bila njegova edina skrb, če so ugrebli roj. Oče pa je po svoji mirni naravi odgovoril nikar ne skrb, te vsaj ankol ne bo trgalo v kosteh. Vsako novo spoznanje v čebelah je v mladem Antonu vzbudilo še večjo ljubezen do teh marljivih živalic. S tem bogatim vedanjem se je v njem budil kritičen duh do tedanjega načina čebelarjenja. Janša je naš domač gorenjski način čebelarjenja ponesel po celem svetu. Med drugim je spoznal, da troti niso samo vodonosci v čebelnjaku, da so izredno pomembni za oprašitev matice. Spoznal je, da je matica mama vsem živim bitjem v čebelnjaku. Uvajal je čebeljo pašo. Izumil je tudi eno posebno napravo, s katerim se je lažje prestreglo roje, kajti naše čebele, kranske sivke, so znane potem, da veliko rojijo, to pa je Janša s pridom izkoriščal zato, da se je gospodarjenje s čebelam še povečalo. V pletenih koših čebele niso mogle prezimiti. Pri nas na Kranjskem pa so čebele gojili v kraničih in v kraničih čebele lahko prezimijo in Janša je učil, da je veliko bolj gospodarno čebele prezimiti, tako da so roji spomladi pripravljeni in da se čebele družine lahko povečujejo. Njegovo odlično poznavanje čebel ga je pripeljalo vse do cesarskega dvora na Dunaju. Habsburška cesarica Marija Terezija je v tistem času v Augartnu ustanovila čebelarsko šolo. Anton Janša pa je postal prvi čebelarski učitelj na tej šoli. Čeprav je bil prvi učitelj čebelarstva na Dunaju vsaj na začetku, njegova nova spoznanja niso ravno naletela na odobravanje. Precej so bili ljudje skeptični do vseh njegovih novih metod. Sploh pri gospodi je njegovo učenje čebelarjenja naletelo na začetku na gluha ušesa. Niso mogli razumeti, kako se lahko v kraničih bolj čebelari. Ravno tako jim je bila tuja čebelja paša, sploh v jeseni, ko so vozili čebele na Ajdovo pašo, tega na Dunaju niso poznali. No, Janša se je pa s tem pravzaprav izredno dokazal, saj je povečal pridelek medu prav s to jesensko pašo, pa tudi voska je bilo več, tako da so zelo kmalu se začeli tudi bogati posluževati njegovih novih metod čebelarjenja. Ne glede na to, je Janša užival veliko podporo pri cesarici. Preko poročil dvornega svetnika Raba je spremljala Janševo delo in mu omogočila tudi nekaj ugodnosti. Janša je populariziral tako kranjski način čebelarjenja kot slovensko avtohtono kranjsko sivko. Napisal je dve knjige v nemškem jeziku, pri čemer mu je pomagal rojak z Bleda Blaž Kumrdej. Janševi knjigi Razprava o rojenju čebel in pa Popolni nauk o čebelarstvu sta še danes temeljno branje vsakega čebelarja.
Pravzaprav je Marija Terezija po Janševi smrti ukazala, da vse čebelarje učijo čebelariti po teh dveh njegovih knjigah. S temi dvemi knjigami se je pravzaprav Janša vpisal v vse velike enciklopedije po svetu in sta postali temeljno branje širom sveta, tako celo v daljni Avstraliji. Janša je imel še en talent – slikarstvo. Z mlajšim bratom Lovrom se je, že po 30. letu, odpravil na Dunaj na tamkajšnjo bakrorezno risarsko šolo. Že prej pa je poslikaval panske končnice. Slovenska posebnost poslikavanja panskih končnic se je pojavila prav v Janševem času. Začetni motivi so bili predvsem verski, razni svetniki, kasneje pa so tudi razni zgodovinski prizori našli pot na panske končnice, oziroma na koncu pravzaprav vse, kar je burilo ljudsko domišljijo. Tako da pravzaprav lahko rečemo, da so bili poslikani čebelnjaki nekakšne starodobne barvne televizije tistega časa. S temi poslikanimi končnicami so privabljali predvsem otroke in če so otroci imeli srečo, da se je kakšen vaški modrijan zadržval pred čebelnjaku, jim je tudi kakšno zanimivo zgodbo povedal. Janša je bil v bistvu izredno slikarsko nadarjen, ker pa je bila družina revna in si niso mogli privoščiti platna, so bile te deščice pravzaprav edini material, na katerem je on lahko izživljal to svojo slikarsko nadarjenost. Tako da je marsikakšna stvar našla pot na čebelnjak, tako da je posebnost tega našega Janševega čebelnjaka recimo kar nekaj slikic eksotičnih živali. Anton Janša je umrl star komaj 39 let. Njegovo življenje je bilo zapisano čebelam. Svetovno slavo je dosegel zato, ker je bil kot čebele, marljiv in ustrajen pri svojem delu. Mnogi čebelarji se še danes ravnajo po njegovih načelih, tudi na domači Breznici. No, tole je opazovalni pan, ne? Prvo je prevzel ta krožek, naj bi ga prevzel pokojni predsednik Špendov, ampak je on takoj ugotovil in rekel, veš kaj, jaz sem že prestar in rekel, Stanko, daj ti. A ne? Jaz sem rekel, bom pa poskusil, mogoče bo pa šlo. A ne? No in takoj mogoče tudi šlo do današnjih dni, ko kar videl. Ta naš predsednik Čebelarske zveze. On je bil eden ta prvih kroškarjev. A ne? Potem jih je pa skoraj od vsakega kroška je saj eden ustal. No, ni rečeno, ampak jih je še nekaj takih čebelarjev, ki leto zdaj je že kar uspešno čebelarjev. Se tudi pozna na članstvu, včasih nas je bo 18-20, zdaj jih je pa že okrog 40. Ne? Čebelarski krožek je spomladi v bistvu postane res aktiven v čebelnjaku, kjer spoznamo čebele, razvoj čebele, seveda poglaviten je sam predelek. Tekom zime pa se pripravljamo na samo delo v čebelnjaku, kar pomeni, da zbijamo razne stvari skupaj, pripravljamo, čistimo, rišemo stvari na panske končnice in seveda se učimo teoretično del, ki ga potem lahko pač uporabimo v praksi tekom sezone. Odločil sem se zato, ker je že moj brat hodil na ta krožek in zdaj ima čebele in bi mu rad malo pomagal. Res nekaj, kar obogati tvoje življenje, ko delaš živali, ko delaš njihovimi predelki, ko spoznavaš dodatne rastline, vedenje živali, naravo in da otrokom lahko nekaj tako koristnega posreduješ, se mi zdi en res tak lep, velik bonus, da lahko z učenci res poznavamo še ta aspekt, rečemo, narave oziroma šole kot take.